Lep pozdrav v oddaji Skok v šport. Ker se bliža konec leta 2017, se bomo danes z našim sodelavcem, dolgoletnim novinarjem Jožetom Premcem, sprehodili skozi prvenstvene aktivnosti zasavskih klubov v jesenskem delu prvenstva. Na tapeti bodo nogomet, rokomet in košarka. Jože, lep pozdrav v oddaji. Najlepša hvala, David, za povabilo. Nenazadnje saj sva bolj ne iz iste branže, ampak rad bi takoj povedal, ne. Tole, kar bova povedala danes, je ocena prvega dela, namreč mrtvi se šteje po koncu vojne in bova predvsem bazirala na ta del. Ostaja še pol sezone v naslednjem letu 2018, v katerem se lahko precej tega spremeni. Tako. Začniva najprej z nogometom, tretja SNL Center. V njej imamo NK Zagorje, ki je trenutno na prvem mestu, morda za nekatere presenetljivo, za druge spet ne. Ivančna Gorica, ki nekako bdi pod vrhom, in pa Rudar, ki se bori za obstanek, saj se letos liga konkretno zoža oziroma zmanjša. Iz 10 klubov bodo ostali le še 4. Kako ste vi videli jesenski del sezone, predvsem ta zgodba Zagorja, ki je precej optimistična, bi lahko dejali? No, najprej bi rad podal svoje osebno mnenje, da uspeh Zagorja niti ni nepričakovan. Zame osebno nikakršno presenečenje. Zagorjani imajo že lep čas, bolj kot nekonstantno enajsterico, imajo sorazmeroma dober igralski kadar, mogoče še kak igralec, dva manjkata, ampak načeloma imajo standardno ekipo, so dobra, po domače povedano, klapa in zato tudi taki rezultati. Tisto, kar me osebno malo zbega, pa ne mene, samo verjetno tudi številne njihove navijače, to je serija zmag v prvem delu prvenstva, ko so si prigrali že 5 točk naskoka, potem pa ta nesrečen spodrsljaj zame, ker precej velika napaka, poraz v prvem krogu nadaljevanja, to je 14. krog, skolj po doma 2-1, kjer so sicer imeli terensko premoč, bili boljši tekmec, ampak se sam veš, kako ti ne gre, in to se jim je primirilo. Ker so seveda njihovi tekmeci izkoristili na mesto 5 točk, je pač da pred nadaljevanjem sta 2 točki prednosti ostali, to pa je lahko zavajajoče, lahko pa dovolj. Tisto, kar vidim osebno problem pri tej ekipi je, če že govorimo iz tega aspekta, je to, da bo v nadaljevanju napomnat pri vseh glavnih tekmicih, da bodo Zagorjani gostovali, pa še ena napaka je napaka, hiba, kakorkoli že. Ta ekipa, kakorkoli bila dobra, bili fanti v redu, prava klapa, kot sem povedal, imajo izredno veliko kartonov. To je ekipa, ki je najbolj kartonirana v ekipi in neposredna nevarnost za tekmovalne dosežke. Samo v jesenskem delu sta zaradi rumenih kartonov dvakrat celo kot pozirala glavna vezna igralca, o imenih ne bi, pa vendar to je lahko nevarnost. Kar se tiče Rudarja, zgodba zase. V Trbovljah, po moje, ne najdejo pravih ljudi oziroma težko jih je najti. To priznam, težko jih je najti. Skratka, ne pridejo do ljudi, ki bi v tem klubu delali na daljši rok. Mislim, predvsej teh menjav, igralski kader tudi enkrat se premisli, eden pa obesi klin, kopačke na klin, pa se po nekem času vrne, to seveda ni dobro. Zato tudi Rudar na 11. mestu, 15 točk, tisto, kar smo se pogovarjali, od predvsej bo odvisno tega, ali bo reorganizacija tretje lige, ali bo prišlo do formacije te druge lige, vzhod-zahod, ker jaz še nisem uradno še nekjer prebral, govori se le, potem utegne teh 15 točk biti premalo, ne, za obstanek v tej skupini Center. V nasprotnem primeru pa mislim, da Rudar z dobrimi pripravami na drugi del prvenstva
Mogoče s kakšnim igralcem več, ker igralski kader je dejansko šibak. Predvsem na gostovanju Rudar potuje z minimalnim številom. Naredilo se je že, da so šli, oziroma da so šli samo z 12 igralci. Potem to seveda vpliva na poškodbe. Dobro, izključitve so same po sebi prinesejo številčno šibkost. Ampak vedno to utegne biti neka negotovost, za katero pa mislim, da se Trbovlje, s katero pa mislim, da se Trbovlje ne bodo obremenjevali, ampak da se bodo maksimalno pripravili na nadaljevanje prvenstva in da jim bo uspelo tisto, kar jim jeseni ni, da bodo odzeli kakšno točko tudi ekipi iz zgornjega dela lestvice. Svoje neposredne tekmice so premagovali, kar je sicer zelo dobro, če bi pride do kroga, ampak za obstanek bo treba tudi kakšen skalp boljših ekip. Tukaj imamo še naše sosede in Ivančne Gorice. Ivančna Gorica je zadnja leta nekako potovala med prvo, drugo in celo tretjo ligo. Ne? Tudi leto so začeli razmeroma dobro, nanizali serijo lepih rezultatov, obetavnih izidov, ampak zaključek ni bil takšen, kot je pričakovati. 7. mesto s 23 točkami, 10 zaostanka za Gorjanom. Za Zagorjani mislim, da Ivančanom še zdavno ne prinaša možnosti vključitev v borbi za napredovanje, ampak mislim, da se bodo morali zelo potruditi, da bodo zanesljivo ostali tu, kjer so, to pa pomeni, da bodo v naslednjem letu igrali te zgoščene ligi, če bodo tega prišlo. Morda je še beseda dve o Zagorjanih, ko smo že pri tej ligi. Spremljali ste v Zagorju tudi že prvo, pa tudi drugo ligo. Če se ekipi uspe prebiti v drugo ligo, da osvoji prvo mesto in potem uspešno zaključi dodatne kvalifikacije, na katerem igralskem mestu, rekli ste igralec 2, kje najbolj pogrešate tistega igralca? Kje bi vi okrepili ekipo, kje vidite največje vrze v moštvu? No, čeprav sem bil mladosti nogometaš z dokaj visokim rangom igranja, kot je Slovenska liga, nisem nekakšen strokovnjak, predvsem pa se ne bi želel v te vode spuščati. Jaz pravim takole, ne, treneri ne upravljajo svoje delo, novinari pač svojega, vodstvo kluba skrbi za druge stvari, ampak če me že sprašujete neposredno, potem mislim, da bi v prvi vrsti morali ukrepiti napadalsko vrstvo. Samo to dejstvo, da v prejšnji sezoni, pa tudi dobršen del jesenske, ni igral Perič, njihov najboljši strelec, se pozna, da je to praktično največja vrzel. Imajo zelo solidno obrambo, čeprav mislim, da kakšen igralec tudi tukaj ne bi bil, ker ta branilska vrsta z Bašičem na čelu, rečemo, je zelo solidna, ampak že to, da Neca vozila zdajšnjega predsednika, ni in vprašanje, če bo se vrnil sploh na teren, kljub temu, da je razmeroma mlače, je pokazalo, da če nekdo iz teh ključnih obrambnih igralcev izostane, potem je že problem. Ne? Enako je zelo. Torej, po moje, ob solidni vezni vrsti, ker sta nosilca Holešek in pa Mlinar, mislim, da napak ne bi bilo neka ukrepitev v obrambi, predvsem pa izreziti goli igralcev v napadu. Še kakšna beseda ali dve o regionalni ljubljanski ligi oziroma četrtem rangu tekmovanja, tam je kar močna zasedba iz naše regije. Kaj lahko poveste o tej ligi? Ja, v regionalni ligi tekmuje 12 ekip, to je regionalna liga Ljubljane, kjer trenutno vodi Ljubljanska Svoboda s precejšnjim naskokom pred bivšim drugoligašom Interblokom in pa Belo krajino. Moram reči, da so se tudi zasavske ekipe kar dobro tole vključile, predvsem Kresnice, Kokta in pa Svoboda iz Kisovca, ki sta tik pod vrhom z minimalnim zaostankom za drugim mestom. Solidni so tudi Litijani, ki zaključujejo to trojko v sredini lestvici, medtem ko je Jevnica, potem ko je bila že tretji ligaš, nazadovala in je letos v resnih težavah, da bo tudi iz te lige izpadla. Ne. Mislim, da tukaj niso neki posebni cilji zasavskih ekip in da bo vsaka točka, ki bo pomagala k obstanku na teh mestih, kjer so po prvem delu prvenstva povsem zadovoljiva. Se vidimo po oglasih.
spet ni več pametnega po televiziji. Jaz porabim hitrejši internet, ker tale tuk počas loada. Dragi, spet ne dela telefon, jaz ga porabim. Ok, pa najbolj, da naročimo enega Evaja Trojčka, ne? Bo kar tako je poklical. Evaja Trojček, najboljša izbira za vso družino. Internet, televizija in telefonija na enem mestu. Evaja, z vami že več kot 50 let. Postanite z nami vidni tudi vi. Oglaševanje na ETV. 03 56 57 150. Dobrodošli nazaj v oddaji. Sedaj pa k rokometu. Najprej prva A, moška liga. Tam imamo Herč Martno. Po polovici prvenstva na zadnjem mestu, kako ste vi videli? Ja, najprej bi dejal, da je rokomet trenutno vodilna športna panoga v Zasavju, pa najmanj rokometaši tega ne zamirajo. Tu mislim seveda, ko gre za ekipa oziroma rang tekmovanja. Imamo dva prvoligaša, ko ste omenili Herč Martno letos po dolgem času. Mislim, da po petih sezonih so se fanti vrnili na slovenski rokometni zemljevid. To, da so po prvem delu, po teh 14 odigranih tekmah na zadnjem mestu s šestimi točkami, niti ni tako strašansk zaostanek. Zlasti, če vemo, da Šmartno shodno, oziroma primerno svojim materialnim zmožnostim niso ekipe ukrepili, igrajo s svojimi igralci, da išejo izkušnje, da gre to za mlado ekipo, kajti njihov najbolj izkušeni igralec Šmelc je pred sezono končal kariero, v klubu dela kot trener z mlajšimi selekcijami, je pa seveda na klopi kot vodja ekipe, kar tudi ni slabo, prej bi rekel dobro, zlasti še, ker je na klopi tudi njegov bivši soigralec Filip Gradišek, tako da je stroka domača. Šest točk pa ni tako veliko, glede na to, da je ekipa, da je Liga 12 članska oziroma 10 članska in da zastaja samo za dve točki, za Dobovo, s katero so sicer doma izgubili, ampak predvsej nesrečno po prvem delu so bili v igri, na koncu pa neizkušenost naredi svoja. Tako da jaz ne bi obupoval nad njimi, čeprav je pa dejansko glede na njihove materialne možnosti, igralski kader, ki je lasten, ki je domač, ki je mlad, bodo težko ostali lige, ampak upanje umira zadnje. Predvsem tista liga za obstanek, kjer bodo veliko igrali proti neposrednim konkurentom. Ja, tam bo treba iskati rešitev. Prve štiri ekipe, vključno s Celjem in pa Gorenjem, bo igrala ligo za prvaka. Preostalih šest dvokrožni sistem, ker je lahko se zgodi marsikaj, velja približno enaka ocena zanj kot za nogometaš Rudarja, treba se bo dobro pripraviti, izkoristiti maksimalno vse možnosti, priložnosti, potem pa bomo videli, ali bomo šteli mrtvo ali ne. Prva A ženska liga, Zagorjanke, vemo, tista sanska, predlanska sezona je le še lep spomin, čeprav Zagorje ostraja pod vrhom Krimu, konkurenčno na dolgi rok, tako ali tako ne more biti Zagorjanke v jeseni. Zagorjanka Istočnica je bila morda kar prava, čeprav za nekoliko pobližnje poznavalce stanja v klubu in pa rokometa na sploh v Zagorju, da je potem malo drugačno sliko. Ne? To, kar je v Zagorju ostalo po tisti sanski sezoni, ko smo vsi, tudi mi novinarji, pričakovali, da bo ta rezultat prinesel vendarle nek pozitiven premik v smislu upoštevanja, pomoči klubu, se do tega ni prišlo. Sansko ekipo je imel v Zagorju pred štirimi sezonami. Takrat, ko je igral s Krimom v finalu pokala v Brežicah, tisto tekmo je bila vsa vesolna Slovenija, Tone Tisel, takratni trener Krimov, ki je po tekmi, kjer sem bil prisoten, sam dejal, da še zadaj spoznava, da se tu z malo denarja da
ustvariti kvalitetno ekipo. To pa so takrat Zagorjanke imele. Ampak pustimo, to je zgodovina. Osebno, ne sem jaz, ampak tudi tisti, ki so ostali v klubu, sem pa strokovni kader, so pričakovali borbo za obstanek. Ne. Zadnji hip, tako rekel, so se okrepili z dvema igralkama iz Celja in to pa v tolikšni meri, da so se pokazale oziroma izkoristile vse slabosti te lige, ki je nekonkurenčna. To moramo povedati. Slovenija ima Krim, ki ne bom komentiral njihovega stanja, ampak vendarle, tako kot v preteklosti veliko Celje, tudi one zelo bore malo prispeva za napredek slovenskega rokometa, ženskega. To si upam trditi, to kaže, ne? Spomnimo se takrat, ko je bil, so bili v Zagorju, so jim snele naslov državnik prva, kakšne igre so bile v zaledju od tega in onega. Posojanja igralc, praktično po izteku prestopnega roka. Ampak vrno, s temi dvema igralkami so se Zagorjanke pokazale ob zelo kvalitetnem delu strokovnega vodstva, da so konkurenčne vsem ostalim. Tekmo s Krimom so sicer preložile na zahtevo Ljubljančank, ki igrajo Ligo prvako, kar je razumljivo in to, tudi to morajo sprejeti. Tako da imajo ob tekmi oziroma dveh tekmah več, kajti Krimo, ki imajo tudi zastalo srečanje s celjsko ekipo, točka naskoka, zanesljivo drugo mesto in mislim, če ga bodo obdržali do konca prvenstva, da potem je to tale ekipa, kjer smo napodovali borbo za obstanek, v zgodnem delu pa kaj več ni za pričakovati. Je pa dejstvo, da ob takšnem gledanju, takšnem tretmanu, kakršen ga imajo v Zagorju, si ne bodo mogla več privoščiti lige EHF, katere so zadnja leta igrale redno, da so v letu, ko so bili državne prvake, so se morali povedati na ligi prvakin, kjer bi sicer igrali kvalifikacije, glede na svoj rating v Evropi. Mislim, da je to, kar je doseženo, samo kaj pa dalje. Glede na doseženo, še malce premalo posluha morda. To pa absolutno, to pa drži. Gremo k prvi B moški ligi. Tam imamo Doltega i Hrastnik, ki se je letos preselil iz elitne lige v drugi rang. Imamo Trboveljski Rudar, ki se je nekako stabiliziral, bi lahko dejali v tej ligi. In imamo Radeče, ki so specifična zgodba od lanske serije, če se spomnim prav, mislim, da je bilo 5-6 zaporednih zmag do letošnjega boja za obstanek. Ta liga je zelo zanimiva, precej izenačena, vi jo tudi dobro spremljate. Kaj ste vi videli v teh mesecih? Ja, gre za izredno kvalitetno tekmovanje, v katerem moramo meniti še Ivančno Gorico oziroma Sviški, tudi nekako iz našega področja. Sviš je vodeča ekipa te lige. Ki je trenutno jesenski prvak. Takole bi rekel, ne glede na to, da sem doma iz Dola, ampak Dolani so malce nesrečno zapustili lansko leto prvo ligo. Mogoče malo nesrečne roke pri kadrovanju, predvsem vratarja, je bil neposredni vzrok, da mi zmanjkali se 3-4 točke, da bi ostali v ligi. S tem, da je bila lanska liga zelo kvalitetna, da je bila 14 članska, da z izjemo dveh, treh ekip iz vrha lestvice so bile ostale premagljive, da so Dolani doma premagali tudi takšne ekipe, kot so recimo Maribor, ki še vedno pretendira na vodilna mesta, tam med prve 3-4, da so doma premagali tudi Škofjo Loko, ki veste, da dela dar mar po domače v letošnjem prvenstvu, da je tudi Kopru vzela točko pa tako naprej. Dolani so si priznavajo, zastavili cilj vrniti v prvi ligo. Igralski kadri imajo takšen, kot imajo, delajo dobro. So si pa privoščili kikse, mogoče preblago rečeno. Poraz v Izoli, ki je bila sploh prva zmaga izolana na domačem terenu po dolgem času, jih je koštal dve točke, ki morda niti ne bi bilo tako usodno, kot je lahko usoden poraz v zadnjem krogu doma z ekipo bivšega Euro ligaša iz Hrpel Kozina. Ne.
na te tekmi, ker si jo osebno spremljal, so Dolani po domači bojo po športnem žargonu pogrnili na vse črti. Ne? In ta poraz, namesto, da bi bili jesenski prvaki, ob tisti zmagi v Izoli, so nazadnje ostali na tretjem mestu s 4 točkami zaostanka pred Svišom, ki pa jih je edini nadigral in pošteno premagal v Dolanki. To tekmo so Dolani izgubili ali Sviš zmagal, karkoli že rečemo, ampak zasluženo. Tu dileme ni, čeprav nekateri navijači vedno iščejo zrno v pesku oziroma v seno, iglo v seno, pa vse sorte druge vzroke. Jaz nisem pripadnik takih kritik, ampak vendarle, Dolani sicer upajo še vedno. Je to res, da je ekipa, ki je sposobna premagati vsakega v tej ligi, ne glede na to, ali igra doma ali v gosteh. Mislim, da so lahko prvi, če pa ne bodo, si bodo pa sami krivi. Me pa nekaj drugega moti. V dobrem letu so zamenjali 4 trenerje. Preveč. Po Cenkarju, ki jih je pripeljal v prvo ligo, so se praktično prek noči na konto slabih obravn Pretarja odrekli njegovim slugam. Zakaj? Ne bom komentiral, tudi nimam pravico, uvodoma sem rekel, da nisem pripadnik takih kritik, ampak bila je zagotovo drugačna rešitev. Ne? Potiho lahko tudi povem, ali pa med vrsticami, da ne bi bilo nič narobe, če bi se Cenkar vrnil kot aktivni igralec na gol. Njegovo mesto bi prevzel pomočnik Simončič, ki je prevzel ekipo, potem, ko je bil on odslovljen, in sem prepričan, da bi s Cenkarjem na golu lažje obstali v ligi. Ne? To pa niso. Ne? Letos je primer, začeli so z Begovičem, ki je po porazu doma s Svišem dobil odpoved. Začasno ga je zamenjal Simončič, znova njegov pomočnik. V nadaljevanju pa je na klop, oziroma je sedel Sirk. To je četrti trener v enem letu, kar je po moje premalo. To je eno, drugo pa igra Dolanov se ne spreminja že nekaj časa. Vse sloni na najbolj izkušenim igralcu Gregorju Klepeju. In če njemu ne gre, oziroma če ga nasprotnik zna izločiti iz igre, potem je ta ekipa v kar resnih težavah. Ne? Ampak dobro, 3-4 točke zaostanka, nadaljevanje so še 12 krogov, glede na to, da so enega odigrali na koncu. Vse se še lahko zgodi, treba je pa računati, da tudi tekmeci ne bodo maksimalni. Rudar je, mislim, v celoti izpolnil svoje cilje. Ne gre namreč pozabiti, da je ta ekipa z Ranevskim, ki je odšel v Maribor, ali pa brez njega predvsem druga kategorija. Ne? To se je spoznalo, to so k sreči spoznali tudi gledalci, ki tem mladim fantom nudijo pomoči. Tekme so dobro obiskane. Na nazadnje imajo veliko težav s poškodbami. So brez Žana Gjereka, ki se naj bi vrnil na pomlad. So brez še nekaterih igralcev, tudi brez prvega vratarja Krajnca. Tako da v nadaljevanju tem šestim zmagam lahko dodajo vsaj še 6, potem pa bodo tam, ker jim realno tudi mesto pripada, to se pravi nekje sredina lestvice. Je pa tudi, Rudar, mislim, da je eno kupico tekem zgubil za gol. Ja, to je pa plod neizkušenosti. Ranevski je bil daleč najbolj izkušen igralec. Igralec gojen v Celju z nekaj izkušnjami. Prestopil je v Maribor, tako da bodo gledalci vedeli, zakaj ga ni več v Trbovlje. Izkušnjami v tujini. In to, da je šel v Maribor, kot zamenjavo Žvižeja, ki se je predstavil potem, to je tudi neko priznanje. Ne? Je pa fant mlad, zelo pozitivna osebnost. In ko se je poslavljal, sem mu takole med vrsticami dejal, pa morda še kdaj nasvidenje v Polaju in moram povedati, da ni rekel ne. Tako da, to je zanimiva sezona za Trboljčane.
trener Jaka, ki še je zelo dober strokovnjak, mogoče malo tank na živcih, ampak vendarle brez lake na jeziku moram nekatere stvari pač povedati. Tako da mislim, da v Tržbovljah se dobro zastavili po tistim 8 letih negacije, ko praktično niso bili s člansko ekipo, ampak je prisotni. Drugo leto v B ligi, zasavski derbi, po 15 letih, oziroma ko sem preiskoval svoj arhiv, mislim, da je bil zadnji derbi teh dveh ekip v sezoni 1999-2000. Da povejo, zmagal je dol v Trboljah za gol. Zmagal je dol v Trboljah, v šestih tekmih je, mislim, da skoraj 4-2 za Trboljčana. Ampak dobro, to je za statistiko, za zanimivost tistih, ki naj jo poslušajo. Drugače pa to nima neke posebne vloge. Skratka, v Trboljih so dobro zastavljeni. Jaz mislim, da bodo čez leto dve resni kandidati za ligo in tudi za obstanek v ligi. Zadnje, v tem času so oni dali dva zelo dobra igralca, Džereka, ki ima sicer nekaj težav s poškodbami, pa predvsem pa Grošla, ki v Celju dobiva priložnost, se vlavlja in če bi, ne, ob Strmljanu, ki je tudi bil Trbovlje, bila to že zdaj ekipa za prvo ligo. Ranevski, če se vrne, je ljubljenec trbovske publike, tako mislim, da bi bila to zelo solidna ekipa. Ali imaš še stavek ali dva o Radečah? Nismo še nič rekla o Svišu, če mi dovolite. Najprej, Sviš se zadnje sezone nekako sprihaja med prvo A in prvo B ligo. Ampak zanimivo, za vsakič, ko se vrnejo, nikoli ne izpadejo z B lige. Leto dve se pripravlja, pa se znova vrnejo v prvo ligo. Zdaj, koliko je to dobro, ampak glede na to, da v materialnem smislu med prvo B in prvo A ligo praktično skoraj da ni nekih občutnih sprememb, kar se finančnih tiče, za potovanje sodniških stroškov in pa tako naprej, pa na zadnje število tekem je približno enako, so po mojem Sviš zelo resen kandidat, da se znova vrne v ligo. Ja, Radeče bi rekli, koliko denarja, toliko glasbe, toliko plesa. Ne? Letos s prihodom Prijuška iz Celja na trenersko mesto, ne glede na to, da je na primer Gospodarič odšel na dol, da jim Jukić, igralec iz Trbovlj, ne igra več, da Dubravč še malo, izkušeni Dubravč iz Trbovlj, še vztraja, so prijetno presenečenje. Za primer, samo njihova zmaga proti dotedaj vodeči Škofljici doma za 10 golov. Res, da je Škofljica igrala brez ključnega igralca, ampak to vendarle še ne pomeni, da zaradi enega igralca zgubiš za 10 golov. Ne? Ampak dobro, Radečani znajo, preseneti znajo tudi kiksat, po domače povedam, ampak tisto, kar se njim, koliko denarja, toliko glasbe in mislim, da so lahko brez skrbi. So bližje dna kot sredini, ampak s takšnim tempom nabiranja točk mislim, da ne bodo izpadli. Od rokometa pa še za nekaj minut košarki. Hrastničani v tretji ligi lani so bili zelo blizu povratku v drugo SKL. Letos jim sicer ne gre tako dobro, nič še ni izgubljenega. Tudi kaj je manjka, da bi se zasavska košarka spet vrnila na tam, kjer je že bila nekoč? Ja, košarka je po moji sodbi najdražji šport od teh treh, ker jih imamo v Zasavju, se pravi nogomet, rokomet. Namreč dejstvo je poskus nekakšnega formiranja selekcije je bil vedno na uspeh. Tudi spomnimo se pred leti, tista zadnja sezona, ko je Rudar bil v prvi ligi, ko je prišel v prvo ligo, pa ko so bili še zgorjani, tam ad hoc formirana selekcija preko noči, brez vsakšnih pretehtanih osnov, brez nekih zastavljenih ciljev, brez
pravilnega pristopa. Samo čez noč je bil že takrat ob formirane selekcije. Sam sem bil prisoten na tisti novinarski konferenci v Zagorju, ker sem izrazil svoj dvom. Nihče ni nasprotoval nasplotno, nekateri so mi dali prav. Na žalost je moja tista izjava takrat ali pa moje zle misli, bom rekel, so se uresničili čez leto. Nismo imeli košarke v Zagorju, malo kasneje tudi ne v Trboljah. Ostali so dolgovi, za katere ne vem, ali so danes poravnani ali niso. Je pa dobro to, v Hrastniku se nikoli niso ozirali z visokimi cilji. 20 let so igrali v tej drugi ligi, ki je imela enkrat naziv pač prva B, drugič druga liga. Tu strajajo, pred dvema letoma se je naredila smena zamenjava generacij. Nekateri igralci so šli, denarja je tudi malo zmanjkalo. Ekipa je začela graditi na lastnem kadru z dvema, trema igralcama iz Trbovelj, kot je rečemo Gašper Ovnik, fenomen za mini košar, kot je jaz rečem, oziroma ulično, ker je skupaj slovensko reprezentanco melje ropota na svetovnih igriščih. Drugih igralcev niso pripeljali. Ne? Zato lansko leto niti niso bili pripravljeni na dodatne kvalifikacije. Če bi imeli neke odkrita spogledovanja po tej ligi, potem bi najbrž Marka Tuška že takrat angažirali. Ampak s tem, da bi Marko moral malo prej potrenirati, kakšno kilo ali dve. Dve zmanjšati svojo telesno maso, potem bi lahko bil v veliko pomoč v teh dodatnih kvalifikacijah. Dobro, tam so bili drugi, zelo zgrešili vrnitev, ampak nič ne de. Delajo naprej, tako kot so začeli, pripeljali so zadnji hip izkušenega nekdanjega reprezentanta Grega Hafnerja na trenerjsko klop, potem ko je Brečko tako rekoč preko noči odšel za pomočnika v prvo ligašu v Podčetrtek. Tako da mislim, da nič še ni izgubljenega. Vprašanje pa je, če imajo res namen. Glede na to, da imajo mlado ekipo, da je v kateri prednjačita predvsem Žomeni Ovnik in pa domači branilec Matic Babič, so mladi fantje, igrajo košarko, je pa res, da je Slovan letos toliko močna ekipa, da bo težko premagljiv. Nekje drugo, tretje mesto v ligi, potem pa dodatno kvalifikacijo, pa so odprta zadeva. Bolj vesel sem stanja v Zagorju. To bi rad predvsem gledalcem, to je sicer moje osebno stališče, moj osebni pogled, pohvalil izrednega entuzijsta Pavla Kotarja. Gospod z veliko začetnico. Takrat, ko so takoli drugače delili funkcije in pa zadržitev v Zagorju, je on ostal v ozadju. Ampak, ko je šlo vse po gobe, je on vztrajal na košarki. Pravi zaljubljenec. Spravil je skupaj fante, formiral ekipo, postavil domačega trenerja Sebastijana Ponjevića, ki je bil sicer takrat član ekipe v prvi ligi, ampak z malo priložnosti, kajti igrali so tujci, ki so v želji za uspehom bili nujno potrebni. Mislim, da je takrat v Zagorju bilo v tistih desetih letih igranja v prvi ligi prek 60 oziroma 70 tujih igralcev. Ob taki konkurenci seveda težko bilo domačim fantom in so kar vsi po vrsti bolj kot ne stagnirali. Mnogi so se potem tudi poslovili. Zato mislim, da letošnji rezultati Zagorja v četrti ligi skupina vzhod, tako kot lanski, ko se je ekipa vrstila v to ligo, sploh niso primarni. Primarno je to, da klub dela na zdravih temeljih, da ima domače fante in da igrajo solidno košarko za to vrsto prvenstva, da so pa neizkušeni, to je pokazala predvsem zadnja tekma doma z Vojnikom. Če bi to tekmo dobili, bi bili zagotovo drugi, tako pa so v konkurenciji ekip s polovičnim splenom, nadaljevanje lahko prinese drugo mesto ali pa peto, kar pa je sploh ni relevantno zdaj. Važno je, da je to, kar sem rekel,
imajo zdrave temelje, imajo ekipo, resno delajo, pridno vadijo, živijo za košarko in to se jim zadnje zvrača tudi v odzivu gledalcev. Že hvala lepa za ta pogovor. Seveda boste tekme vseh zasavskih klubov spremljali tudi spomladi. Lahko morda samo povedali, česa se, katerega tekmovanja se najbolj veselite ali pa kaj boste najbolj, z največjim zanimanjem spremljali? Ja, zagotovo bo to nogomet. Namreč mislim, da si Zagorje z to ekipo, predvsem pa z upravo, ki jo ni, ampak gledano tudi Nejc Vozel prevzel ob funkciji kapetan in igralca, še funkcijo predsednika kluba in da so fanti res prava klapa, pa na vse tisto, kar so povedala že uvodoma, da si zaslužijo napredovanje. Na zadnje v Zagorju so ljudje z veseljem gledali prvoligaški nogomet, gledali so drugo ligo. Zagajem ne bi fanti ponudili še eno možnost, še eno žitek in vrnili ta zagorski nogomet na znova višjo raven. Tako, s takšnimi optimističnimi mislimi zaključujemo današnjo oddajo zadnjo v letošnjem letu. Dragi gledalci, oddaje Skok v šport, pa se spet slišimo in vidimo v letu 2018. Samo za konec vsem športnikom Zasavja, delavcem športno, ne zadnje tudi v urniništvu ETV-a, katere nekakšen član sem sam, želim v imenu športnega življa Zasavna srečno, zdravo in pa uspešno novo leto. Pridružujem se tem željem. Srečno.